Tretje vprašanje pa, mene zanima, zakaj 17-mesečni sin, ki ga sicer še vedno dojim, ne prespi cele noči, ampak se večkrat prebuja. Prav tako je zelo občutljiv, ko mu rečemo, da kaj ne sme, se razjoče, prav tako ne mara hitrih gibov drugih ljudi okoli sebe, ko gre kdo hitro mimo njega, kar utripa z očmi. Prav tako je težko par minut sam, skozi potrebuje nekoga zraven sebe. Iz napisanega bi lahko rečem oziroma menim, da je sin zelo prestrašen, se pravi, da ima močen strah pred zapustitvijo, oziroma da se ne počuti varno, da se ne počuti podprto, da se ne počuti zaščiteno in da čuti močan dvom oziroma dvomi v to, da je v tej okolici, v kateri je potreben, ali pa lahko mogoče celo zaželjen. Ker če analizirate, kako se vede, ali pa če bi recimo nekega drugega otroka, ki ni vaš otrok, opazovali, pa bi se vedel tako, kot se on vede, ker ne bi bilo čustvene povezanosti in odvisnosti, najverjetneje določili, da tega otroka je pa nečesa strah. Zdaj, da bolj razumete odgovor, ki je seveda za vsako mamo, ga je težko slišati, zaradi tega, ker sem prepričan, da na zavestni ravni bi za tega otroka naredili absolutno vse. Moram poudariti nekaj, da na otroka, sploh majhnega otroka, bistveno bolj vpliva podzavestno stanje matere, kot pa njeno zavestno stanje. Predvsem zato, ker otrok zavesti še nima razvite, sploh pri 17 mesecih je to šele v začetku razvoja, in otrok zavestnega vedenja starša, ki je seveda odraslo vedenje, ne more razumeti, ker je dejansko preveč razvito za njegovo otroško raven. Zato tudi vsak starš oziroma vsak odrasel, ko komunicira z otrokom, ko poskuša imeti nek odnos do otroka, nagonsko gre v drugačen način govora, v poenostavitev, drugače besede govori, se pravi, vede se bolj po otroško, se pravi, hoče se spustiti na nižji nivo, da lahko ga otrok bolj razume. Podobno kot recimo, če vas, ne vem, na ulici ustavi nekdo, ki slabo razume slovensko, pa vas vpraša nekaj, boste takoj, ko boste zaznali, da ne govori dobro naš jezik, boste začeli govoriti slovenščino drugače, kot če se pogovarjate z nekom, ki pač slovenščino dobro razume. To je pač normalen naravni odziv. In zdaj, tukaj je enako, ne? Zato tudi starš zavestno vpliva na otroka drugače, ker čuti, da otrok ne dojema in ne razume, kaj govori, ali kaj mu sporoča, kaj hoče na njega vplivati. Zdaj, drug problem, ki tukaj nastane, pa je, da je podzavest starša, še posebej matere v tem obdobju, se pravi, ko ima otrok 17 mesecev, tista, s katero se vaš otrok v bistvu popolnoma razume, ker je na podobni ravni delovanja, kot je otrokova podzavest, predvsem zato, ker se podzavestne strukture možganov začnejo oblikovati in razvijati že med nosečnostjo in potem tudi naprej. Sploh avtonomen živčen sistem je tak, ki se programira že v materinem trebuhu, ki ga otrok programira že v materinem trebuhu, in dejansko podzavestno vedenje otrok veliko bolje razume in se na njega odziva kot na zavestno vedenje matere. In tukaj boste dobila lahko razlog, zakaj se sin tako vede, ker njegovo vedenje kaže na to, da je vaš podzavesten
sistema ali pa delovanje vašega avtonomnega živčnega sistema takšno, da je aktiviran močen, simpatičen način delovanja živčnega sistema, bori se ali beži, ki ga v vas aktivira strah, ki je na podzavestni ravni očitno zelo močen, čeprav ga pa lahko odrasla oseba zaradi primerno močne senzorne amnezije ali pa senzorne odtujenosti ne zazna oziroma je na njega navajena in je ta strah normalen, ga pač ne dojema kot nič posebnega. Seveda otrok pa drugače to čuti in čuti, da imamo strah nečesa in seveda, če imamo strah, je pa otroka še bolj strah, zato ker je pač odvisen od mame. In po sinovih odzivih na okolico bi z visoko gotovostjo lahko trdil, da vas je strah biti v tej okolici, da ne zaupate ljudem, ki so v tem okolju na podzavestno telesni ravni. Zdaj, kakšni so razlogi za to, bi bilo treba urejevati ali pa določati skozi individualno obravnavo, pa skozi učenje vaj omogočati to, da bi toliko izboljšali svojo sposobnost zaznavanja zdaj podzavestnih telesnih stanj in reakcij, da bi dejansko skozi recimo pravilno vodene vaje, boste možnost to lahko se učiti na programu za dvig čustvene zrelosti, ki se začne 3. septembra. Dejansko ob določenih gibih, ob določenih načinih dihanja, ko bom učil AIKU dihanje ali pa gibe skozi AIKU metodo, da dejansko začutite ta strah, ki ga sin kaže na zunaj, da ga vi sami začutite noter v sebi in takrat vam bo postalo jasno, da to, kar sin kaže, ni nič drugega kot to, kar vi čutite in imate v sebi. In običajno stanje je, da tisto, kar ima starš prikrito pred samim sabo in pred drugimi, s katerimi živi, otrok pokaže na zunaj. In bolj, ko boste to čutili, bolj vam bo jasno, zakaj se sin tako vede, zakaj ne more spati, zakaj ne zapre oči, ne zatisne oči, ker se v okolju, v katerem je, ne počuti dobro, ne počuti varno, ne počuti sprejeto. Spet govorimo o podzavestno telesni ravni, ne nujno zavestni, lahko se pa tudi, če boste bolj globoko razmislili, boste pa se tudi lahko zavedla določenih dogodkov, določenih pogledov, določenih besed, določenih odnosov, gest in podobno, iz katerih boste videla, da pa v bistvu vas je strah nekoga ali nečesa in seveda potem lahko otrok tudi se tako vede in tako odziva. In pa, ko mati zazna in določi ter sprejme dejstvo, da ima v telesu prej podzavesten strah, zdaj pa vedno bolj ozaveščen strah, lahko gre pol v drugačno vedenje, drugačne odnose, vpliva gre v zavestno spremembo partnerskega odnosa z očetom otroka in v bistvu postopoma zavestno, z zavestnimi dejanji oba skupaj spremenita odnos v takšnega, kjer je žensko manj strah. Zdaj, za pomoč mogoče tudi to, da najbolj je žensko strah moške agresivnosti, moškega agresivnega vedenja, če je moški agresijo usmeri proti njej. In bolj, ko je to se uredi, bolj bo otrok čutil, da je podzavestno telesno stanje matere boljše, da se mati počuti bolj umirjeno, da je večkrat parasimpatična, da je večkrat sproščena, da je večkrat zadovoljna, da večkrat zaupa okolju, v katerem ima otroka, da je za okolje pomembna, da jo okolje varuje, da jo okolje spoštuje in seveda potem se bo otrok tudi pomiril in ne bo več imel teh težav, ki jih navajate v vprašanju.